Prerok Izaija, 34. poglavje. Pristopite, narodi, da poslušate, in ljudstva, čujte. Sliši naj zemlja in kar jo napolnjuje, naseljeni svet in vse, kar se rojeva na njem. Zakaj goreča je Gospodova jeza zoper vse narode in srditost zoper vso njihovo vojsko? Preklel jih je v pokončanje, izročil jih je v klanje. In njihovi prebodenci bodo tja pometani, in od njihovih mrličev bo prihajal smrad, in gore se bodo topile v njihovi krvi. In izgine vsa nebeška vojska, in nebo se zvije kakor knjiga, in vsa njegova vojska odpade, kakor odpade listje strte in kakor odpade list smokve. Kaj ti upijanil se je moj meč v nebesih? Glej, nad Edomce pride dol v sodbo in nad ljudstvo, ki sem ga namenil prekletje. Gospodov meč je poln krvi, masten od tolšče, od krvi jagnet in kozlov, od tolšče ovnovih ledi. Kaj ti žrtovanje je Gospodu v Bozri in v veliko klanje v deželi Edomcev. Padejo tudi divji bivoli z njimi in junci s krepkimi biki, tako da se zemlja upijani njihove krvi in prah bo napojen z njihovo mastjo. Kaj ti dan Gospodovega maščevanja je leto povračila, da se reši Sionova pravda. In Edomovi potoki se spremeni v smolo in njegov prah v žveplo in njegova zemlja bo kakor goreča smola. Po dnevi in po noči ne ugasne, vekomaj bo vzhajal njen dim. Od roda do roda ostane pusta, vekomaj nihče ne pojde skozi njo. Toda podedovala jo bosta pelikan in ješter, sova in vran bosta prebivala v njej. In potegne čez njo mirsko vrvico pustote in svinčnico praznote. Njenih plemenitnikov ne bo nobenega, da bi oklical kraljestvo, in vsi njeni knezi bodo v nič. In v njenih gradovih požene trnje, kopriva in osad po njenih trdnjavah, in bo v brlog šakalom za pašo mladim nojem. In stekale se bodo zveri puščave z divjimi psi in kosmatin bo klical svojega druga. Ponočni škrat bo bival tam in našel si mesto počitka. Tam si napravi kača gnezdo in bo legla jajca in ko se izvali mladiči, jih bo zbirala v svojo senco. Tam se bodo zbirali jastrebi, vsak s svojim drugom. Preiskujte Gospodovo knjigo in čitajte. Enega od teh ne bo manjkalo, eden ne bo pogrešal drugega, kajti njegova usta so zapovedala, njegov duh jih je zbral v kup in on je vrgel kocko za nje in jim je svojo roko razdelil to zemljo po merski vrvi. V lasti jo bodo imeli vekomaj, od roda do roda bodo prebivali v njej.